resolucija pomeni dokončno kapitulacijo slovenske kmetijske politike pred diktatom centralnih držav Evropske unije, ki kmetijsko politiko Evropske unije krojijo po svojih potrebah na račun propadanja našega kmetstva in njegove proletarizacije. Letos se je zmanjšalo tudi število ekoloških kmetij, kar Slovenijo odmika od rastočega trenda ekološkega kmetijstva v drugih članicah Evropske unije. Kot izhaja iz predloga resolucije, bo so odgovornost ohranjanja, spodbujanja nacionalne pridelave zdrave in kakovostne hrane še naprej nosil potrošnik. Država se omejuje na njegovo ozaveščanje in pa na ozaveščanje ostalih deležnikov v prehranski verigi. Poudarja se pomen vrednot, pomen podjetništva, kmetstva in tako naprej. Pri tem pa se ignorira temeljne zakonitosti kapitalističnega gospodarskega okolja, kjer ne vladajo nobene vrednote, temveč železni zakoni konkurence. Zakoni, kjer vsak tako imenovani deležnik skuša zaslužiti na račun drugega, vsi pa služijo na plečih delavca in kmeta. Resolucija je po dolgem in počez prestreljena z liberalno ideologijo, ki na piedestal postavlja podjetnega in poslovno povezanega posameznika, ki z inovativnimi tehnološkimi rešitvami uspeva na trgu. Solidarnost in vzajemna pomoč, ki sta bili stoletja temelj preživetja kmetov, sta postavljena na stranski tir, skupaj s tem pa tudi zadružništvo, ki bi moralo biti temelj razvoja slovenskega kmetijstva. V resoluciji pa bodo prosperirali tako imenovani podjetni posamezniki, ki niso nič drugega kot z obilo državnih subvencij zasuti kmečki veleposestniki, medtem ko male kmetije izginjajo.